Evo, predstava se je začela. Tako da, če boste imeli ta oranžne polže, morate indijske tekačice kupiti, mora biti fant pa punca. Če so sam fanti, je pol neumnosti delajo. A te še kaj povedale? Čivjo. V glavnem zelo dobri so za jesti rdeče polže, če jih boste imeli preveč na vrtu.